Drage gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v tedenskem pregledu Ptujske kronike. Preteklo soboto je v mestnem vrhu prišlo do večjega požara strehe in zgornjih prostorov stanovanjske hiše. O vzrokih za požar, stanju na pogorišču in načinih, kako lahko pomagate družini Fuchs, pa se znanjamo v naslednjem prispevku. Na lokaciji Mestni vrh 100 je v soboto ob 17.45 zagorela stanovanjska hiša družine Fuchs. Podstrešje je zagorelo, potem pa smo klicali gasilce, pa je 10 minutah pa se zgorelo. Na mesto požara so zelo hitro prišli člani prostovoljnega gasilskega društva Grajena in prostovoljnega gasilskega društva Ptuj. Gasilci so se trudili čim hitreje pogasiti požar. Bili so zelo hitri, tako da svaka mi čast. Mislim, da več niso mogli, veter je bil premočni in niso mogli rešiti nič. Iz policijske uprave Maribor je prišlo poročilo o vzrokih za požar. Do tega je prišlo zaradi padca gorečih delcev na ostrešje. Slednje je popolnoma uničeno in v tem delu hiše so imeli svoje bivalne prostore trije šoloobvezni otroci družine Fuchs. Ja, streha uničena v celoti, zgornja mansarda v celoti in spodnja etaža pa zaradi vode. Uničeno. Ostale bodo mi samo stene. Ono bo moram vse vundati. Novica o požaru se je zelo hitro razširila in družini so v teh težkih časih priskočili na pomoč številni posamezniki in organizacije. V začetku, ko smo zvedeli, kaj se je zgodilo, smo takoj proklenili, začeli za akcijo. Predvsem naslednji dan, nedeljo zjutraj, začeli smo tako, da smo otroke oblekli, poskrbeli za šolske potrebščine, vključila se gospa županja in gospa ravnateljica. Tako da na nek način smo zaenkrat poskrbeli. V tem trenutku, kaj pa najbolj se potrebuje, pa so zdrave roke za fizično pomoč, pa gradbeni material. V ponedeljek so v prostorih nogometnega kluba Grajena uspešno izpeljali zbiranje sredstev za družino Fuchs. Glede na to, da sta gospa Mojca in Janko člana našega društva, športnega društva Grajena in en od njihovih otrok tudi igral v našem klubu, na koncu smo sovaščani in treba je pomagati. Jaz sem kot predsednik društva in kot predsednik sveta staršev v šoli sem pokrenil to akcijo. In zelo sem zadovoljen, odziv je bil velik. Območno združenje Rdečega križa Ptuj je odprlo transakcijski račun za pomoč družini Fuchs. Jaz sem vsakome posebej hvaležen za pomoč, ker ljudje so se res velikem številu odzvali. V ponedeljek se je začelo čiščenje zgornjih popolnoma pogorelih in uničenih delov ostrešja. Akcija je včerajšnjem dnevu že stekla, kaj se tiče fizičnih del odstranjevanja, bom rekel, tega materiala, ki je za stran. Sedaj je potrebno počakati, družina čaka na bistvu na odgovor zavarovalnice in potem se grejo dela dalje. V akcijo za obnovo pogorele nedavno obnovljene stanovanske hiše na mestnem vrhu se je vključilo že veliko ljudi, ki pomagajo na različne načine. Želja petčlanske družine Fuchs pa je, da bi se lahko čim hitreje vrnili živeti v svojo hišo. Bomo pa sproti po Facebooku pa teh zadevah, bom rekel, objavljali, kaj bo potrebno. Potrebna bo pomoč vsekakor, ampak se vete, v dveh dneh vsega ne moreš narediti in potrebni je čas. Jaz pa verjamem, da skupno pomočjo vaščano in ostalih zunanjih, bom rekel, bomo speljali prek do konca zagotovo. Dom upokojencev Ptuj v teh dneh zaključuje novo gradnjo v Juršincih, kje bodo prostore predvidoma zasedli konec prihodnjega meseca. Zaradi večjega števila stanovalcev, za katere že zbirajo prijave, v teh dneh aktivno iščejo tudi nove kadre, ki bi se želeli pridružiti timu v Juršincih. Dom upokojencev Ptuj že sedaj s približno 700 posteljami v vseh petih enotah spada med večje domove v Sloveniji. Zaradi iz leta v leto večjih potreb po institucionalnem varstvu je bila v letu 2019 podpisana pogodba za izgradnjo novega dela doma ob že obstoječi enoti v občini Juršinci.
Enota Ptujskega doma upokojencev v Juršnicah je sicer svoja vrata za 56 stanovalcev odprla februarja leta 2012 in je do letošnjega leta bila med manjšimi enotami. Izgradnja novega dela enote Juršnici se je pričela v letu 2020, po dveh letih gradnje pa bodo prostori v mesecu maju predani namenu. Zato že sedaj vabijo nove stanovalce k oddaji vloge za sprejem. Smo res že veseli, da se v bistvu gradnja oziroma tudi dobava opreme res zaključuje, tako da vsi verjamemo, da bomo v mesecu maju predvidoma v drugi polovici začeli sprejemati tudi vse nove zainteresirane stanovalce. Naša enota, se pravi prezidek enote v Juršincih, ponuja novih 96 mest in sicer 12 postelj oziroma 12 sob je na voljo v enoposteljnih sobah in pa 42 sob, kjer sta dve postelji. Zaradi povečanega obsega dela, ki ga bo predstavljalo novih 96 stanovalcev, bodo v domu upokojencev Ptuj tudi zaposlovali. Določene kadre iščejo že sedaj. Trenutno imamo odprtih 10 razpisov, kjer iščemo 16 novih sodelavcev. Skupno predvidevamo, da bo enota sprejela novih 45 sodelavcev, vendar bo se kadrovski normativ popolnjeval tudi za posteljami. Investicija v nov prezidek enote v Juršincih znaša okrog 5 milijonov evrov brez davka na dodano vrednost. Gre za prostore, ki nudijo visoko kvaliteto bivanja. Izgradnja je po sodobnih standardih prijazna tako stanovalcem kot zaposlenim. Nova enota v bistvu ponuja res nadstandardne prostore. Imamo tudi veliko teraso, ki je v prvem nadstropju, prostore delovne in fizioterapije, veliko jedilnico in pa široke hodnike in tudi večje sobe. V tem tednu je dom upokojencev Ptuj za nov del enote v Juršnicih prejel tudi uporabno dovoljenje. Po zaključku vseh del in opremljanju pa sledi uradno odprtje predvidoma konec meseca maja. V teh dneh podjetje javne službe Ptuj zbira naročila za individualen odvoz odpadkov, ki ga bodo izvajali do konca avgusta. Gre za brezplačen odvoz kosovnih odpadkov iz gospodinstva po sistemu zbiranja od vrat do vrat. Odvoz se izvaja od aprila do konca avgusta po vašem predhodnem naročilu. Vendar pozor. Bi želeli opozoriti, da se občani Ptuja in Donave prijavijo na prevzem kosovnih odpadkov. Do 23.4. zbiramo prijave. Na podlagi vseh prijav pa po 3.5. začnemo organizirati sam odvoz izpred samih naslovov. Kosovne odpadke pobiramo z večjimi vozili, zaradi tega mora biti kosovne odpadke pripravljene nekje na robu parcele oziroma na robu ceste, kjer lahko mi z večjimi tovornimi vozili pridemo tja in poberemo. Je pa po Šabedrovih besedah potrebno paziti na vsebino odpadkov, ki se pripravijo za odvoz. Kosovne odpadke so razne večje kosi omar, športne opreme, tepihi, razne kopalniški elementi, tako dalje. Vsekakor v kosovne odpadke ne spadajo nevarne odpadke, nikako ne tudi gradbene odpadke in tudi ne mešane komunalne odpadke. Zato vse tiste odpadke, katere ne bodo pravilno pripravljene, bomo pustili na sami lokaciji. Občani si pa lahko na naše spletne strani pogledajo, kaj spada vse med te tako imenovane kosovne odpadke. V Cerogajke se lahko odpeljajo vsi ostali odpadke, kateri so razvrščeni, kakor tudi mešani komunalni odpadki, tudi kosovni odpadki, do pol kubika imajo občani enkrat na leto kosovne odpadke tudi zastonj, vse ostalo se pa plača. V minulih dneh so se pričela zaključna dela na Peršonovi ulici na Ptuju. Podjetje javne službe Ptuj s podizvajalcema podjetja Asfalti Ptuj in cestno podjetje Ptuj asfaltira pločnike in cestišče. Mestna občina Ptuj je pripravila projekt obnove Peršonove ulice, ki se je izvedla od križišča pri šolskem centru na Ptuju do križišča ceste na Jasi v skupni dolžini 1334 metrov. Predmet investicije je v prvi vrsti zajemal ureditev dotrajnega vozišča in zamenjavo nekatere druge infrastrukture na Peršonovi ulici. Sanacija Peršonove ceste, tukaj je bilo zajeto celoten zgornji ustroj ceste, pločnika, asfaltiranje. Potem na trasi se je uredil tudi del javne razsvetljave, uredil se je del meteorne kanalizacije, predhodno pa je tudi komunalno podjetje Ptuj zamenjalo vodovod na delu trase.
Lanskega septembra so javne službe Ptuj in podizvajalci pričeli s projektom rekonstrukcije lokalne ceste. To je kar velik projekt za javne službe. Tudi če pogledamo na sploh občino Ptuj, je to en odsek ceste, ki je kar dolg zadnja leta, da je v enem kosu pač takšna dolžina, kot se sami povedali, 1300 metrov. Posebno pozornost so posvetili križiščema cest Peršonove ulice in ulice Pete Prekomorske ter Peršonove ulice in Volkmerjeve ceste. Tukaj po tem projektu, ki smo ga pač mi dobili za izvedbo, so bila pač klasična križišča. Križišče z Peto Prekomorsko je dvignjeno, križišče, kar seveda prispeva k umiritvi prometa. Na Peršonovi ulici na Ptuju se v teh dneh izvajajo zaključna dela oziroma asfaltiranje pločnikov in cestišča. Kot ste povedali, se dela zaključujejo. Grobi asfalt ceste je narejen, tako da danes smo začeli z fino plastjo asfalta, pa tudi nekaj pločnika še moramo asfaltirati. Zatem pride postavitev vertikalne prometne signalizacije in pa zaris črt. Zelo uničena in luknjasta cesta je zamikom, saj je bil terminski plan postavljen za konec novembra 2020 dobila novo urejeno podobo. Po prvotnem projektu je bilo zamišljeno, da se zgornji ustroj ceste ne zamenjuje, vendar je skozi pač gradnjo prišlo do spremembe projekta, tako da smo mogli zamenjati v celoti ta zgornji ustroj. Tudi razširitve ceste so se gori od Ernesta pa više, se glede na obstoječi projekt cesta malo razširila, tako da je bilo tukaj več del, pa tudi komunalni vodi oziroma kabelska, telefon, to se tudi notri polagalo in tudi del elektrovodov, tako da vse to je pač povzročilo, da se je terminsko vse skupaj malo zavleklo. Prav tako pa tudi ta COVID situacija je k temu prispevala. Investicija obnove Peršonove ulice znaša nekaj več kot 792 tisoč evrov in bi naj bila zaključena v začetku meseca maja 2021. Cestno podjetje Ptuj velja za zelo uspešno gospodarsko družbo, ki bo kmalo dobila nove lastnike. Novi lastnik bo podjetje Mineral. V zadnjih mesecih se je veliko govorilo in špekuliralo o menjavi lastništva v cestnem podjetju Ptuj. V nakup se je najprej vključilo podjetje GIC gradnje iz Rogaške Slatine, a do končne realizacije posla očitno ni prišlo. Tako je v igro vstopilo podjetje Mineral, ki bi naj kupilo večinski delež ptujskega cestnega podjetja. Da gre za resen projekt podjetja s koreninami v Bosni in Hercegovini, kažejo tudi podatki, da je podjetje na Agenciji za varstvo konkurence priglasilo koncentracijo lastništva za podjetja CPIN, CPP in tovarno asfalta Kidričevo. Do prodaje omenjenih družb, v katerih ima večinski delež Ferdinand Weingel, bo kmalo prišlo, potem ko bo prodajo potrdil še državni regulator na Agenciji za varstvo konkurence. Tako bo podjetje Mineral kupilo cestno podjetje Ptuj, ki je skozi 31 let delovanja vidno raslo in se je tudi razvijalo. Od lokalnega vzdrževalca cest so prerasli v pomembnega izvajalca novogradenj in rekonstrukcij prometne infrastrukture, opravljajo mehanizacijska dela in najrazličnejše gradnje na trgu. V velikem ptujskem podjetju imajo optimistične načrte za leto 2021, za katerega so si zadali za cilj povečanje realizacije, ki bi se naj gibala med 38 in 42 milijoni evrov. V prejšnjem tednu sta sneženje in močna ohladitev prinesla pozebo ter posledično veliko škode na zgodnjih vrstah sadja. Po pregledu terena nam je direktor Kmetijsko-gozdarskega zavoda Ptuj Andrej Rebrnišek podal prve podatke o nastali škodi. V zadnjih letih se povečujejo povprečne temperature, kar pomeni, da v prvih pomladnih dneh prihaja do hitrejšega razvoja, brstenja in cvetenja vseh sadnih vrst. Ta hitrejša vegetacija prinaša tudi večjo občutljivost plodov, kar je ob spuščanju temperatur krepko pod nič stopinj Celzija prineslo zmrzal in spomladansko pozebo. Dejstvo je, da so temperature padle tudi pod minus 6 stopinj in da smo bili priča spet vdoru polarnega zraka, kar pomeni, da dejansko ni toliko niti bilo odvisno od same lege, pozicije,
Govorim za sadne vrste, se pravi, so škode res izjemne, tako da danes ocenjujemo, da govorimo o poškodovanju cvetnih brstov, pri hruških ugotavljamo 80, tudi skoraj 100% poškodovanost, pri jablanih ravno tako, mogoče pri kateri sorti, ki niso toliko v fazi cvetenja, mogoče 70-80% poškodovanih cvetov, vendar kljub temu ocenjujemo, ne, se pravi, da tudi tisti cvetovi, kateri so ostali, lahko pričakujemo deformacijo plodov, tako da smo priča seveda spet eni veliki škodi v sadjarstvu. Pozeba je prinesla največ škode v trajnih nasadih in to smo lahko videli pri Milanu Bregu na Krčevini pri Vurbergu, kjer bo nosilec dopolnilne dejavnosti na kmetiji ostal praktično brez pridelka. Trebalo bo delati naprej, sprejemati ukrepe, obdržati to, kaj bo ostalo, je zelo žalostna slika. Jaz mislim, da če je ostalo od nič do 5% cvetov, da sigurno ne lažem, ker čez nasad jaz vsako leto vabim ljudi, lahko pridejo gledati. Tudi pohodniki hodijo mimo in radi vidijo, da nasad poln, ne pa prazn. Ne, ker tudi, mislim, da tudi Andrej že omenil, da nam se gre, da proizvedemo jabka in hruške, tudi grozdje, da smo na trgu, ne, ker vsak izpad na trgu da naredi dodatne probleme. Kupci odidajo, grejo drugam, ne, ti moraš čez nekom pogodbo narediš zagotoviti predelke. Ne. Zdaj pa bomo videli, upajmo, jaz še sem vedno optimist, da nekje 15-30% predelka bo. Zaradi pozebe bodo letos slovenski kmetje pridelali zelo malo sadja. Žal, letos bodo zelo redke marelice, češnje, slive bodo zelo redke, hruške, vemo, da tu pa tam je lahko katera prisotna pri jabkah, pa tudi odvisno od sorte, tako da letos bo bera zelo slaba, tudi kakovost v tem bo verjetno slabša. Tako da letoš leto bo seveda ena izmed spet težjih let zlasti za sadjare in tudi vinogradnike. Sadjari in vinogradniki, ki jih je aprila prizadela pozeba, bodo lahko vložili zahtevke za dodelitev pomoči najbolj ogroženim kmetijskim gospodarstvom. Slednja so iz leta v leto v težjem položaju, saj jim je pozeba uničila njihov pridelek že petič v zadnjih 6 letih. Splošna bolnišnica dr. Jožeta Potrča Ptuj je pol leta COVID bolnišnica. O stanju v COVID bolnišnici skozi ta čas in aktualnem stanju je za Ptujsko televizijo 5TV spregovoril vodja na COVID oddelku Ptujske bolnišnice Primož Horvat. V splošni bolnišnici dr. Jožeta Potrča Ptuj so svoje delo prilagodili stanju povezanim z novim koronavirusom. Ta je narekoval delovanje bolnišnice, v kateri so za zdravljenje pripravili COVID oddelek in intenzivni COVID oddelek. Oba oddelka sta bila precej zasedena od začetka delovanja 10. oktobra lanskega leta. To je obdobje, rečemo pol leta, ko zdravimo neprekinjeno COVID bolnike, tako na oddelku kot v intenzivi. Številke največ govorijo, pa bom kar z številkami vam postregel. Do petka 9. aprila smo zdravili na COVID oddelku 700 bolnikov, v COVID intenzivi pa 70 bolnikov. Žal je 180 bolnikov umrlo, 17 od tega v intenzivi. V pol leta so v Ptujski bolnišnici na COVID oddelku dobro organizirani. Moram pa reči, da sedaj nam sam COVID več ne dela težav. Nekako smo pridobili izkušnje, tudi organizirali se smo dobro. Problem predstavlja samo to, da nam še vedno COVID potegne ogromno kadra in tudi prostora, da ni in je s tem pač motena druga dejavnost, osnovna dejavnost bolnišnice. Vlada Republike Slovenije je tretji val koronavirusa želela zaustaviti zaprtjem države za 11 dni. Ukrepi vse, kakor so potrebni in vemo, da orodja za premagovanje COVID-a so prekuženost, na kar nimamo vpliva, potem cepljenje, ki žal ne poteka tako, kot si bi želeli. Tretja opcija pa so ukrepi, katerih smo že vsi naveličeni, ampak vseeno mislim, da cena 11-dnevnega lockdowna ni bila tako huda, da se je ne bi poslužili, če nam lahko to
pomaga vsaj začasno zmanjšati pritisk na bolnišnice. Vodja COVID oddelka ptujske bolnišnice Primož Horvat je ob koncu upozoril, da se v Sloveniji in tudi na Ptuju še vedno povečuje število obolelih s koronavirusom, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje. Tako kot tudi drugje v Sloveniji imamo predvsem največ težav v intenzivi, ker je sedaj polna intenziva. Trenutno imamo 4 mesta in vsa 4 so zapolnjena. Nekoliko boljša je situacija na COVID oddelku, kjer trenutno zdravimo 16 bolnikov. Moram reči, da v naši ptujski regiji trenutno niti ni takšnega pritiska, kot bi pričakoval na bolnišnico. Smo pa imeli veliko bolnikov iz Maribora, pa tudi iz Celja, kjer je COVID oddelek ves čas tretjega vala dejansko popolnoma zaseden. Knjižnica Ivana Potrča Ptuj je na domoznanskem portalu Kamra objavila novo zanimivo zbirko v kugi z naslovom Kuga lakote, vojske reši nas, o gospod. Ideja se je avtorici zbirke porodila zaradi podobnosti razmer, v kateri se je človeštvo znašlo v preteklosti v času kuge z današnjimi okoliščinami, povezanimi z epidemijo COVID-19. Celo leto se ukvarjamo z epidemijo novega koronavirusa in se mi je zdelo mogoče zanimivo, da predstavimo, kako so se pa z nalezljivimi, hudimi nalezljivimi boleznimi nekoč ukvarjali nasploh v Evropi, pa tudi pri nas. Zato smo postavili novo digitalno zbirko na portal Kamera, to je domoznanski portal, kjer predstavljamo torej vsebine zanimive za naše domače okolje. Zbirko z naslovom Kuge, lakote in vojske reši nas, o gospod, to je molitev, ki so jo nekoč ljudje uporabljali. Je pa bilo raziskovalno delo dolgotrajno, saj so podatki razdrobljeni. Skoraj da na vsakem koraku najdemo opomnike, ki kažejo na epidemijo kuge. Izsledki dela so zanimivi. Predstavljamo torej podatke o kugi, verjetno najhujše infekcijske bolezni, ki je kadarkoli prizadela človeštvo. Namreč bolezen je kadarkoli se pojavila, je ogrožala obstoj človeške družbe, obstoj gospodarstva, odžirala kruh, povzročala družbene namire, pogosto pa je imela tudi hude politične, daljnosežne politične posledice. V njej predstavljamo tudi načine, s katerimi so se ljudje nekoč, ko niso poznali pravih povzročiteljev bolezni, spopadali s to boleznjo, kaj se je v zvezi s tem zlasti v 17. stoletju dogajalo na Štajerskem oziroma na Ptuju in v bližnji okolici. Predstavljamo pa tudi nekaj ohranjenih kulturnih spomenikov, ki pričajo o tem oziroma o trpljenju naših prednikov v času kužnih epidemij. Zdaj gradivo za to zbirko sem črpala iz zbirke raritet, ki jo hrani naša knjižnica. Veliko pa tudi je bilo terenskega dela, saj je bilo potrebno iti poslikati različne kužne spomenike, cerkvice, oltarje, kapele, vse, kar je pač vezano na to temo. Kot nam je zaupala sogovornica, so epidemije nalezljivih bolezni v preteklosti dosti bolj posegale v človeško življenje kot danes, pa čeprav imamo občutek, da je epidemija COVID-a največja in edina v zgodovini. Namreč včasih ljudje torej niso imeli kaj dosti pojma o tem, kaj bolezen povzroča in so. Torej ni bilo higienskih pravih razmer, tudi zdravstvo ni bilo razvito, dostop do zdravnika pravzaprav, dostopa do zdravnika ni bilo. Razen tega so ljudi pestile tudi druge nesreče, ki so bile pogoste spremljevalke kuge, to so pa bile vojske, lakota, suša, poplava, tudi napadi kobilic, o čemer veliko krat poroča tudi Valva Zorvoslavi, Vojvodina Krajinske. Lahko pa rečem, da pa so že takrat oblasti mestne in pa seveda deželne sprejemale nekatere infekcijske ukrepe, ki pa se kaj dosti ne razlikujejo od današnjih. Namreč že takrat so sprejeli za preprečitev širjenja bolezni karanteno, izolacijo, o tem prepoved gibanja, prepoved trgovine, prepoved shajanja na sejmih, zapirali so meje, zapovedali so čiščenje okuženih predmetov, sežiganje okuženih predmetov, dezinfekcijo stanovanj in vse ostalo, s čimer se tudi danes popadamo.
Skratka, iz zgodovine se da marsikaj naučiti, tudi to, da je epidemijo mogoče premagati. Zbirko o kugi z naslovom Kuge, lakota, vojske, reši nas o gospod najdete na spletni strani www.kamra.si. To je vse, kar smo vam pripravili v današnjem pregledu tedna. Vabljeni v našo družbo ponovno prihodnji teden, do takrat pa lep pozdrav!